dejavnosti območna izpostava Brežice. Zelo smo počaščeni, da danes lahko gostimo tega odličnega avtorja fotografij, torej Mateja Kramžarja. Naslov razstave je v bistvu so to nekako izbor oziroma odtisi iz fotografskih razmišljanj, prav njegovi odtisi. Zakaj fotografskih razmišljanj? Kajti fotografska razmišljanja je ime naše območne fotografske razstave, ki jo pripravljamo vsako leto v novembru. In zakaj smo v bistvu danes prav tudi na tej razstavi? Zato, ker je Matej Kramžar eden tistih avtorjev fotografij, ki na naših razstavah prejme največ nagrad in pohval. In v letu 2021, se pravi lanskega novembra, smo se odločili, ker je bilo res njegovih fotografij največ izbranih na razstavo, največ nagrajenih in pohvaljenih v zadnjih letih, da mu v imenu naše izpostave podarimo razstavo, njegovo samostojno razstavo v tem našem domu kulture Brežice, na katerega smo ponosni, da lahko v bistvu ustvarjamo to vrstne dogodke. Tudi za nas je to ena prva takšna razstava, da smo nekemu avtorju nekako organizirali to razstavo. Matej, hvala, ker si sprejel to nagrado in da smo nocoj tukaj. Lepo vas vse pozdravljam. Torej, Matej, lepo pozdravljen, avtor današnje razstave. Lepo pozdravljen, lepo pozdravljena podžupanja Mila Levec. Lepo pozdravljena naša glasbena gostja, predstavniki medijev in pa seveda vi, spoštovani obiskovalci, ki verjamem, da ste prijatelji Mateja Kramžarja. Zdaj smo nekako obrazložili, zakaj smo danes tukaj, zakaj je ta razstava. Torej, če govorimo o današnji razstavi, ki je postavljena tako v pritličju, kot na stopnišču in v nadstropju, govorimo samo o nagrajenih in pohvaljenih fotografijah. Naj si bodi na naših razstavah, največje iz naših razstav, se pravi fotografskih razmišljanj, zato povezujemo tudi naslov te razstave s tem, in pa tudi iz drugih razstav oziroma natečajev, kjer je bil Matej nagrajen. Dejansko je izbor fotografij pripravil sam, kot pa že rečeno, postavitev smo pripravili pri javnem skladu za kulturne dejavnosti. Tako, pa začnimo še tole druženje za glasbo. Današnja glasbena gosta sta nekako Matejeva gosta. Veronika Strnad in Rudolf Gaz. Glasbenik potrebuje za svojo promocijo dobro fotografijo, fotograf pa potrebuje mogoče na kakšni odprtju tudi kakšne dobre glasbenike. Zato je ta zgodba tako prepletena. Matej, Veronika in Rudi so povezani tako s fotografijo in glasbo in danes sta tukaj. In zaradi tega je tudi življenje lepo. Za to razstavo nekako sam izbral fotografije.
kot rečeno, tudi nagrajene in pohvaljene. 30 jih je razstavljenih, nastale pa so od leta 2008 do 2021. Tematika je zelo različna. Velikokrat in največkrat povezana s temo razstave, na katero je pošiljal fotografije. Tako zasledimo umetniške odrske fotografije, fotografije, v katerih izraža veliko pozornost dogajanju in spremembam v naravi okolju. Vsekakor pa je Matej mojster, da v objektiv ujame resnično trenutke, tiste hipne trenutke, ki nam navadnim nekako ne fotografom ponavadi zbežijo, oziroma ostanejo neopazni. Torej lahko recimo samo za blisk, ali samo za strelo, ali poskok na odru, ali pa za tako imenovanega Jureta, ki je le za hip pogukal iz svojega podvodnega brloga. Ker sem prej ravno omenila tega Jureta, če bi vam danes dala tole kartico, ki jo ponavadi damo za naslov fotografije spodaj in nalepimo, seveda to poteka, da pač si pripraviš to naprej in potem greš tako in lepiš, ne. Zdaj ponavadi, ko pripravljamo razstave, nekako fotografijo že toliko poznamo, da vemo, kam sodi. Ampak če bi vam dala kartonček z Juretom, bi bilo ga kar težko tega Jureta najdeti, ne. Ampak to je res tale. Pravi, da ga v fotografiranju spodbuja oziroma ga je spodbudila sama lepota fotografije. Odgovor je bil zelo kratek in preprost. Prvi fotoaparat si je kupil leta 2003, ki je služil zgolj za arhiviranje dogodkov, leto 2007 pa je postala fotografija njegov resen hobi. Navdihuje ga, da naredi takšno fotko, kot pravi, da ti zapre usta ali celo odpre. Takšno, ker opazovalec reče, hudirja, ta je pa res dobra. In vzorniki so mu vsi tisti, ki so boljši od njega. Kaj najraje fotografira? Začel je s prireditvami, koncerti, zatem je prišlo obdobje z eksperimentiranjem v studiju, zadnje obdobje pa vse več in vse več časa posveča naravoslovni fotografiji. In to iz enega preprostega razloga, kot pravi, ker je narava dostopna vsak dan se najde nekaj zanimivega, ne glede na letni čas. Koncerti, prireditve ali fotomodeli pa so dostopni le občasno. Prvo fotografijo, ki je bila razstavljena, je bila balerina, nastala v 2008, sicer razstavljena 2009, v upravni stavbi Elektra Celje v Celju. Sicer jo boste našli zgore na stopnišču. Prva razstavo je imel leta 2009 v Zvezdi v Krškem. In prva nagrada, ravno že omenjena balerina, na fotografskih razmišljanjih, ki smo jih pripravili v 2009. Prosila sem ga, da me pove njegove največje dosežke za svojimi fotografijami. Med te šteje vse nagrade in pohvale na fotografskih razmišljanjih. Mogoče bi v tem trenutku samo dodala, zakaj so ta fotografska razmišljanja tako zanimiva, pa hkrati tudi bogata. Zaradi tega, ker smo v teh 20 letih v bistvu nekako privabili k sodelovanju res odlične žirante, ki so znani, priznani slovenski fotografi, bodi si potopisni fotografi, bodi si fotografi, ki dokumentirajo, a ne? Tako da in so z njimi stoji res velika imena in to najo z Lučko kot organizator, ki izjemno veseli. Hkrati pa mislim, da je to tudi odličen izziv za vse avtorje. Zato tudi pravi Matej, da mu te nagrade veliko pomenijo. Potem se je pa začelo s sprejemi na svetovnih FIA salonih, potem s častnimi omembami in z medaljami na FIAB salonih, kot imenujete ta mednarodne razstave. Najbolj ponosen je na zlato medaljo salona za fotografijo Workers' Lunch na FIAB svetovnem natečaju Kotor Makedonija, ter na svojo najuspešnejšo fotografijo Jure, ki je lani prijela prvo nagrado na fotografski razmišljanji 2021, zlato FIAB nagrado na mednarodnem natečaju Aleksinc v Srbiji in prvo veliko nagrado na slovenskem fotografskem natečaju Voda, izvir življenja, JSKD Novo mesto. Tako, to so njegovi dosežki, preden ga bom povabila k besedi, pa si privoščimo še en glasbeni oddih v duetu Veronike in Rudolfa. Something Stupid.
stress, I know that there's a chance you won't be living with me. And afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. Spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you had the night before. And though we just lied to you, for me it's true you never seemed so right before. I practice every day to find some clever lies to say to make the meaning come true. And then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. Mladino, če ne poznate, pač ta song, ki je stara na 60 let, zapela sta ga pa Frank in Nancy Sinatra. Potr pa hčerka. Tako kot danes. Spoštovani Matej Kramžer, vabim te k besedi. Pozdravljeni vsi skupaj. Naj svoj govor začnem tam, kjer se ponovadi drugi končajo, pri zahvalah. Prva zahvala gre seveda organizatorju, JSKD Brežice, Simoni in Lučki. Hvala vama, da ste omogočili tale dogodek. Naslednja zahvala gre Veroniki in Rudiju. Hvala vama, da ste prišla popestriti tole razstavo. Tretja zahvala gre vam, draga publika. Hvala, da ste prišli pofircati, kaj jaz sploh počnem v svojem prostem času. Zadnja in seveda največja zahvala gre pa moji družini, Afrodita, Zara in Žak. Hvala, da sploh prenašate to svoj, moj hobi. Ko sem lansko jesen prijel za nagrado tole razstavo, mi je najprej švignilo čez glavo, hudiča, kaj pa naj sploh pokažem, saj nimam fotk za razstavo. Seveda sem zadevo rabil prespati in kaj hitro se je rodila ideja, ki je realizirana tu za mano. Odločil sem se, da ponovno prikažem prerez fotografij, ki so bile poslane na naš brežiški fotografski natečaj, seveda samo tiste, ki so bile ali pohvaljene ali nagrajene. Ko sem takole prešteval fotografije, sem prišel do številke 26. V 11 letih sodelovanja na fotografskih razmišljanjih od leta 2009 do danes sem prijel 17 pohval in osvojil kar 9 prvih nagrad. Ker pa smo bili dogovorjeni za kvoto 30 fotografij, sem dodal še 4, ki pa so bile opažene na FIAP na tečajih. Ko si boste ogledali razstavo, boste na koncu verjetno rekli, to je pa kar nekaj nametano, tematsko ne gre preveč skupaj, malo folklore, kakšna strela, ptič, digi, migi in tako naprej. Ta kritika mogoče celo drži. Izbor fotografij pa dokazuje, s kako različnimi temami smo bili fotografi izvani skozi leta natečaja. A moj glavni namen pa je bil prikazati nekaj pomembnejšega. Svoj napredek. In posledično tudi napredek natečaja. Prepričan sem, da fotografija, ki je zmagala leta 2009, se letos ne bi uvrstila niti na razstavo. Žirija jo ne bi niti opazila. Toliko smo napredovali. Kot veste, sem čisto tehnični tip. Družboslovne vede, kot so psihologija, sociologija, filozofija, so mi tuje. Jih ne ovladam. Zato se njih pri svojem ustvarjanju ne poslužujem. Zrasel sem med enačbami in te moje enačbe mi dajo vedno nek
rezultat dostikrat tudi napačnega. Svoje fotografije sestavljam po slojih. Zame so pomembni trije. Prvi je kompozicija. Drugi sloj je svetloba. Zadnji sloj je zame najpomembnejši in to je dodana vrednost. Seveda se sedaj sprašujete, kaj hudiče je pa to? Dodana vrednost na fotografijah so ljudje, živali, drevesa, žuželke, strele, meglice in tako naprej. Skozi leta sem spoznal, da če pa želiš fotografijo dvigniti iz povprečja, da postane zmagovalna, je pa potrebno temu zadnjemu sloju dodati še eno komponento – gibanje. Gibanje povzdigne fotografijo na najvišji nivo, hkrati pa enormno poveča njeno zahtevnost. Naj vam razložim kar na enem svojem primeru, kaj v praksi to pomeni. Tale moj bober Jure, ki je bil že danes tolikrat omenjen, da je nastala ta Jure, no, je fotografiran pod vodo in da je nastala ta fotografija, sem potreboval pol leta. In posnel sem preko milijona fotografij. Ker pa želim, da tudi vi ostanete v gibanju, nočem, da mi tla zaspite, bom na tej točki zaključil. Naj se vam še enkrat zahvalim, ker ste prišli in po končani prireditvi ne takoj, bomo še kako rekli. Hvala lepa. Hvala lepa, Mateju. Moram kar ga še dopolniti v bistvu, da smo pa tudi mi izjemno ponosni, da imamo v naši sredi tako izvrst fotografe, ki nas, kot je omenil, tudi nas delajo boljše, nam postavljajo nove izzive in hkrati so tudi res ta naša fotografska razmišljanja vsako leto pred novim in novim izzivom, katero temo fotografom ponuditi, da jih bomo pritegnili, da jim bomo dali mogoče še tudi nekaj novega v razmislek. In seveda tu nam res strokovna žirija tudi izjemno pomaga. Tako da hvala, ker te imamo in tudi vse druge, ki z nami že vrsto let sodelujete. Spoštovani organizatorji današnjega dogodka, spoštovani Matej z družino, cenjene dame in gospodje, prisrčno pozdravljeni tudi v mojem imenu ter v imenu občine Brežice. Jaz se vam moram opravičiti, da nimam ravno kondicije, ker sem bila zdaj dlje časa odsotna, tako da mogoče bom malo večkrat morala zajeti sapo. Moram povedati, da mi je v izjemno čast, ker lahko danes odprem razstavo za res izjemnega fotografa. In ne samo izjemnega fotografa, temveč tudi izjemnega očeta, izjemnega moža, prijatelja, soseda. Sama imam namreč to priložnost, da vse te njegove vrednote poznam, zato lahko z gotovostjo trdim, da gre res za izjemnega moža. Zato hvala še enkrat na tem mestu, da ste mi namenili to priložnost za otvoritev. Fotografija ni samo delo, je poslanstvo. Nekaj, kar te osrečuje in izpopolnjuje. Je strast, ki jo deliš z ljudmi. Je sreča, ki jo daješ najprej sebi. In so čudoviti spomini, ki jih ujameš v trenutku in deliš z nami, željnimi lepih besed, lepih reči. Pravijo, da je fotografija zgodba, ki je ne moreš povedati z besedami. Le najboljšim fotografom uspe, da opazovalci fotografijo začutimo, ter začutimo tudi fotografa samega. Matej je brez dvoma eden takšnih. Dovoli nam, da svet ujamemo skozi prizmo njegovih oči. Da slišimo najrazličnejše zgodbe, ki nam jih pripoveduje v seriji ali zgolj v eni podobi. In prav te zgodbe so dovolj glasne, da pritegnejo našo pozornost in nas učijo užitka opazovanja. Matej, mojster opazovanja, potrpežljivosti
in odločnosti. Mojster umetnosti, ki s fotografijo ustvariš in v nas pustiš čustven odtis. Hvala ti, ker deli z nami svoje posebne trenutke, ujete v času. Na občini Brežice prepoznavamo tvoj trud in dosežke, ki sežejo daleč izven meja občine, za kar se ti iskreno zahvaljujemo. Dragi Matej, naj bo teh vsako leto vedno več. Dragi gostje, odpiramo razstavo in vabim k ogledu. Hvala.